Verjetno se sprašujete, koliko kitar imamo mi za vas. In da za prvo kitaro vi ne bi zapravili preveč denarja. In vse te vaše ure, ki ste jih zapravili za računalnikom, in vsa ta ponudba in priporočila, informacije, skratka vsega je preveč. Jaz sem Nejc in naj vam danes eno od njih predstavim. To je Flightova klasična kitara C100. Kitara ima, sem rekel, resonančno ploščo, vrat je mahagonijev, ubiralka pa je iz Cabo Caliwooda. Kitara ima stabilne navijalce in je izboljšana varianta prejšnjih starejših Flightovih modelov. Se pravi, to kitaro C100 lahko dobite tudi v črni izvedbi in pa v manjših izvedbah. Redkost pri klasičnih kitarah je, da imajo v vratu šipko z navijalnim vijakom, kar pomeni, da lahko s to šipko uravnavamo razdaljo strune od vrata in s tem prilagajamo kitaro načinu vašega igranja. Poleg tega pa je tudi pa tudi vratu dajemo neko trdnost in zanesljivost. Ta feature oziroma ta lastnost je načeloma bolj značilna za akustične in električne kitare, ker so tam bistveno večje napetosti. Vendar so se pri Flightu odločili, da zaradi namena kitare, ki je namenjena začetnikom, otrokom ali tistim ljudem, ki so zajadrali prvič v svet glasbe, lahko prilagajamo, se pravi, odmik teh strun od vrata. Jaz sem bil Nejc, za več informacij pa se obrnite na www.musicmax.si.